Aj sploh kaj v življenju težkega, se vse lahko. Sam stvar, kako gledaš, v življenju je itak stvar kriterijev. Ja, jaz bom danes na to vprašanje odgovoril pol na koncu. Zdaj, jaz izhajam oziroma prihajam iz okolja, ki se ukvarja z visokotehnološkim izdelkom in sicer od tega, da ga pač zasnuje, da ga seveda preko oblikovanja tudi prototipno naredi, da preko vitke proizvodnje potem to serijsko izdeluje in pa seveda, da je sposobno tudi ta izdelek tržiti globalno po celem svetu in od njega živeti. Ker sem danes omejen na teh 180 stopinj, se bo zgodilo to prvič, oziroma 180 sekund, da bom to si pomagal malo in da bom bral, da ne bom predolg. Poskusil vam bom v stenografskem stilu predstaviti svojo zgodbo, ki se je začela pred 23 leti z mojim hobijem, to je bilo letalstvo. Takrat je bilo letalstvo šport, ki je bil ukaljupljen v absurdno zakonodajo, za me pa sve letenje pomenilo svobodo. Zato sem se z obema rokama zagrabil nove kategorije, ki se je takrat pojavila. To je bilo tako imenovano alternativno letalstvo, zmajarstvo in sem seveda se v to vključil in tudi osnove, bom rekel, tudi nekako zakonodajo z tega področja postavil na noge, tako da nekako veljam za pionirja te nove zvrsti. Seveda sem ta letala začel kmalo tudi proizvajati, ker sem v tem videl tržno nišo. Čez čas, da bi iz garažnega proizvajalca postal pomemben proizvajalc, sem se odločil, da naredim pač tudi letalo, ne samo motorne zmaje. Takrat je bilo seveda to težje narediti kot reči. Imeli smo konkurenco seveda z celega sveta, mi smo izhajali iz tako imenovanega vzhodnega bloka, kjer je bil že greh sploh omeniti, od kje izhajaš. Ampak no, moram reči, da z veliko sreče mi je to uspelo. Letalo, ki sem ga naredil, je bilo toliko drugačno od drugih, da je zaslovelo po celem svetu. Kupci so ga hoteli, še preden je dejansko poletelo, ko smo razstavili prvi prototip na sejmu, smo dobili približno 60 avansov in z denarjem kupcev končali razvoj. Tako da smo lahko v tistih časih živeli brez kreditov, kar danes ne moremo več. Bistvo našega letala so bile seveda boljše karakteristike in manjša poraba, bolj zeleno letenje in tako naprej. In to je potem letalu dalo kar nekaj zagona z različnimi priznani po celem svetu. Od NASA do prvega dvosedežnega jadralnega letala s pomožnim električnim motorjem na svetu. No, to letalo je tudi pred kratkim dobilo zlato medaljo na Bienalu industrijskega oblikovanja v Ljubljani. No, naslednji korak se je zgodil, ko smo se odločili, da bomo predstavili prvo hibridno letalo. To bo zagledalo luč sveta v naslednjem letu. To letalo bo še bolj zeleno, poletalo in pristajalo bo na električni pogon, tako da ne bo motilo ljudi s svojim hrupom, z izpusti v bližini tal, v zraku bo pa uporabljalo enak pogon kot do sedanja letala. Zdaj, seveda, vsi nam priznavajo, da smo nekako edinstveni, kar se tiče izdelave oziroma načrtovanja letal, ker so ta letala okolju prijazna. Vendar pa mi nočemo biti uspešni niti na račun delavcev, niti na račun okolja. Zato smo se odločili, da bomo naša letala izdelovali na način in v okolju in v pač podjetju, ki bo do okolja prijazen. Tako da imamo pač tovarno narejeno tako, da je pač zgrajena, da porabi čim manj energije. Vsa energija je proizvedena iz obnovljivih virov in seveda proizvedena doma.
No, če sem začel z vprašanjem, zakaj ne gledam več James Bonda, ne gledam ga več zaradi tega, ker dan danes tehnologija in tehnika omogočata praktično vse. In če bi meni pred ne vem, leti nekdo rekel, da bom lahko svojimi rokami standarde v letalstvu toliko spremenil, da bo lastnik od Googla Larry Page hodil na moja predavanja in da se bo usedel v Ameriki v letalo in da bo prišel v mojo pisarno mi ponujati sodelovanje na področju alternativnih virov, v kar se sedaj Google spušča, bi verjetno bila to znanstvena fantastika na nivoju James Bonda, ampak očitno jo danes ni več. Hvala lepa.